Ok. Spoštovane gospe in gospodje, lepo pozdravljeni. V imenu organizatorja protestnih shodov pred vlado Republike Slovenije v sredo ob 15. uri, torej v imenu Konfederacije sindikatov javnega sektorja, ki je sklicatelj tega protesta, na katerega smo povabili tudi vse druge sindikate javnega sektorja. Danes dopoldne pred to tiskovno konferenco je bil sestanek, ki se ga je udeležilo 24 sindikatov javnega sektorja, ki so izkazali pripravljenost, da skupaj nastopimo na tem protestnem shodu. Hkrati pričakujemo tudi podporo predstavnikov sindikatov zasebnega sektorja, ki bodo na nek način opozorili na nesprejemljivost dodatnega zniževanja plač v javnem sektorju. Torej, protestni shod je namenjen predvsem jasni fizični demonstraciji nestrinjanja z zniževanjem plač in drugih prejemkov v javnem sektorju in seveda namenjen temu, da vlado odvrne od tega poskusa, da bi po 5 letih ponovno šli v zniževanje materialnega položaja v javnem sektorju. V javnem sektorju smo prepričani, da dodatno zniževanje ne more prispevati k gospodarski rasti v tej državi in je to napačna logika, ki te države ne pelje iz krize, ampak na nek način ogroža, da se bo Slovenija po izjemno dobrih rezultatih, ki jih beležimo v gospodarski rasti v letošnjem letu, ponovno vrnila v recesijo. Naj opozorim, da morda ni naključje, da je leto 2014, namreč te gospodarske rasti, prvo leto, ko ni bilo nobenega posega v javnem sektorju po letu 2009. To je prvo leto, ko se ni podpisalo ali znižalo ali zaostrilo ničesar v javnem sektorju. In kot kaže, to ne deluje slabo. Zato smo prepričani, da je treba s tem tudi v prihodnjem letu nadaljevati. Naj ponovim in potem bom z vami na nek način tudi vas seznanil z temi opcijami, ki nas danes čakajo. V javnem sektorju smo od leta 2009 dvakrat znižali plače. Popolnoma so blokirana vsa napredovanja v nazive in plačne razrede. Ni delovne uspešnosti, ni usklajevanja plač z inflacijo. Regres je pod zakonskim minimumom. Dodatna pokojninska zavarovanja so znižana za 70%. Znižani so odpravnine pri odhodu v pokoj in solidarnostna pomoč je omejena. Tako da je tu povsem očitno, da ni mogoče javnemu sektorju naprtiti ne tega, da ni bil kooperativen v času krize, niti očitka, da smo blokirali vse, kar je bilo predlagano strani vlade. Nasprotno in na tej točki sklenem. Mi smo sodelovali pri tem, vendar po 5 letih do stalnega zniževanja in odrekanja pravzaprav se rezultati kažejo tako, da smo gospodarsko rast dobili takrat, ko ni bilo nobenega zniženja. Zato nasprotujemo in bomo nasprotovali temu zniževanju, če bi vlada na njem ustrajala. In če bo danes vlada pri tem ustrajala, torej
da bo od nas zahtevala dodatna, vsebinsko pomembna zniževanja na tiste prenose, ki, na katere smo mi pristali, potem dogovora ne more biti. Naj povem, da je ob načelnem pristajanju na prenose iz leta 2014 v leto 2015 pomembno vedeti tri stvari. Eno, da ustrajamo na odprtju in sprostitvi napredovanj, ki zlasti onemogočajo delo mladim javnim uslužbencem in uslužbenkam. Pri tem smo pripravljeni pristati na zamik plačila na konec prihodnjega leta. In da ustrajamo pri obeh varovalkah, ki sta veljali v sporazumu za leto 2014. To pomeni, da v primeru, če bi vlada v prihodnem letu, ko bi veljal dogovor, enostransko kršila ta dogovor, torej da bi potegnila ukrepe, ki niso z nami dogovorjeni, da se zaveže, da bo plačala stavko, ki bi zaradi tega nastala. To je v dogovoru z leta 2014. In druga varovalka, da veljajo karkoli, torej če se bomo dogovorili, ti prenosi do 31.12.2015 in da se 1. januarja 2016 znižanja tako pokojninskih zavarovanj kot plač in prejemkov vrnejo na raven pred znižanjem z 1.7.2013, to se pravi pred zadnjem znižanjem, da se vrnejo v začetku leta 2016. To so ti pogoji, pod katerimi ob prenosu, na katerega pristajamo z dodatkom o napredovanjih, bi bili pripravljeni ta dogovor z vlado uskladiti. Kot veste, je bila dosežena na tem stališču praktično nikoli do zdaj tako visoka stopnja soglasja in jaz verjamem, da jo bomo danes to visoko stopnjo tudi ohranili. Toliko za uvod. Zdaj bom prosil še kolega, če imata kakršnokoli kolege, če imajo kakršnokoli pripomb. Zdravstva in socialnega varstva Slovenije kot največji sindikat v dejavnosti lahko povem, da smo se množično odločili in se bomo udeležili protestnega shoda, če bo do njega prišlo zaradi tega, ker vlada enostavno ne razume, da smo v tej dejavnosti zaradi vseh dogodkov, ki se dogajajo na področju zdravstva, ko nimamo urejenih normalnih pogojev za delo, da so ljudje dejansko že izgoreli in da imamo že zaradi tega probleme. Vodstvo sindikata sporočajo, da na dodatna znižanja ne morejo pristati. Vsi so pričakovali neko dodatno spodbudbo. Moram pa nekaj drugega povedati. V vseh pogajanjih se pogovarjamo o procentih in prihrankih, ki jih vlada vidi kot prispevek proračun. Vlada pa ni sposobna oceniti, kolikašna je vrednost socialnega miru, to, kar je Brane povedal. Socialni mir, ki bi se ga zagotovila za upoštevanjem našega velikega prispevka v milijonih v letošnjem letu in tudi našo pripravljeno za socialni mir in prispevek v prihodnem letu, če to oceni, potem bi nam seveda prišla nasproti in podpisala dogovor že danes. Hvala. V sindikatu delavcev zdravstva negi Slovenije smo kategorično zavrnili kakršnokoli znižanje v tej dejavnosti, saj se že zdaj lomijo kopa na zaposlenih v zdravstveni negi, medicinske sestre in tehniki zdravstvene nege so izgoreli. Imamo kar 120 tisoč neizplačanih opravljenih ur v tem trenutku, kar je popolnoma nesprejemljivo, da bi pristajali še na dodatne ukrepe. In zato se bomo tudi udeležili protestnega shoda v sredo, tako kot je planiran. Hvala lepa. Še Marko Belovič, sindikat
Bom čisto kratek, sindikat javnih uslužbencev. Torej, ko govorimo o vseh teh pogajanjih in o tej situaciji, tisk, mediji, vlada govori o sindikatih. Da, povemo vam lahko, da tokrat so dejansko vsi uslužbenci proti temu dodatnemu znižanju. Mi v sindikatih predstavljamo samo to mnenje. To je žal realnost. Pristajamo na tisto, kar smo se dogovorili, vendar na dodatne odzeme pri plačah pa seveda ni mogoče iti. Hvala. Hvala lepa. Zdaj pa smo vam na voljo za vprašanja. Kar izvolite. Analizirala recimo dodatnih 30, pa 25 milijonov, a tudi za tolikšno količino sredstev velja vaš ne. Torej, protestni shod bo nič dodatnega, to še vedno velja, ali se pripravljeni pregovoriti na recimo 25-30 milijonov? Ja. Vprašanje je seveda dobro zastavljeno, vendar odgovor ta trenutek ni mogoč. To bodo pokazala današnja pogajanja. Slika v celoti ni jasna, vendar vi veste, da smo se v četrtek razšli z stališčem, da tisto, kar mi sprejemamo, je zadnje, kar smo ponudili in danes bomo najprej počakali na to, kaj ima vlada v svoji pogajalski torbi. Sklepamo seveda, da je včeraj na seji koalicije prišlo do nekega umestnega predloga. Če je ta umesen v tem smislu, da bi razpolavljal do zdaj pričakovana sredstva, potem dvomim, da bi na tej točki lahko prišlo do dogovora. Skratka, ne imamo, da je bil to vaš zadnji ultimativni predlog, po načelu zemlji. Da smo demokrati. Lahko nekaj odstopanja še so. Tega nisem rekel in do tega se ta trenutek nisem opredelil. Lahko poveste, kateri je teh 24 sindikatov, kako komentirate, da se vam policisti pri tem boju v sredo ne bodo pridružili? Policisti se nam bodo pridružili. Bodo? Ja. Pa ne oba sindikata. Se lahko jih je 17. No, sta dva policijska sindikata in ja. To ste vi rekli. Torej, če ga ne bo, potem ga ne bo. Nimam komentarja. Pač sindikati so svobodni pri svojih odločitvah. Verjetno kolegi znajo pojasniti, zakaj v zahtevah, ki so popolnoma enake za vse javne uslužbence in uslužbenke. Namreč na tej točki, ki je bila dosežena tako visoka stopnja enotnosti v javnem sektorju, ni nobenih specifičnih zahtev, nobeno področje, niti noben sindikat nima ene same specifične zahteve. Gre za popolno, bom rekel, vsi ukrepi zadevajo vse zaposlene v javnem sektorju. Vsi tisti elementi, ki so bili specifični, eni na področju zdravstva, eni tudi na področju policije, eni na področju šolstva, so odpravljeni. Zato je morda to logiko toliko težje razumeti in jo je verjetno iskati tudi v samih, bom rekel, pri samem sindikatu, ki se je tako odločil. Jaz razumne interpretacije za to ne vidim. Reven javni sektor, to v veliki meri za zelo pomemben del javnih uslužbencev in uslužbenk velja že zdaj. Nobene razlike ni med minimalnimi plačami v javnem in zasebnem sektorju. Nobene razlike ni med 700 evri v zasebnem ali pa javnem sektorju. In takih je tudi v javnem sektorju zmeraj več. Ampak če odgovorim na to vaše vprašanje, ki se tiče črnega scenarija. Zdaj seveda, če dogovora ni, potem predpostavljamo, da bo vlada, da se je vlada s tem že odločila za interventne ukrepe, torej za interventni zakon. In če
bo interventni zakon, so tudi naše reakcije logične. Mi bomo poskušali interventni zakon preprečiti, ga ustaviti, mu preprečiti njegovo uresničitev, kar pomeni, da bi zelo verjetno po tistem, ko bi bil napovedan interventni zakon, se sindikati javnega sektorja preoblikovali v stavkovni odbor sindikatov javnega sektorja in se začeli pripravljati na tiste akcije, ki lahko preprečijo sprejem takega zakona, s katerim se ne strinjamo, to pa je stavka v javnem sektorju. Še kakšno vprašanje, prosim, izvolite. Mene pa zanima, že mogoče oceniti približno, koliko ljudi ne bi prišlo na Držal se bom tiste tradicije sindikatov, da naprej ne govorimo številke. Vsekakor so naše ocene pozitivne in optimistične, kar se tiče udeležbe na tem protestnem shodu. Še kakšno vprašanje? To je Gregorčičeva ulica. Na Gregorčičevi pred vlado ob 15. uri, shod bo trajal 2 uri maksimalno in potem bomo postopoma organizirano izpraznili Gregorčičevo. Ja, pa če se danes zmenite, v bistvu na pogajanjih, potem stavka odpada, ali kako v bistvu, ali v vsakem primeru imate stavko? Protestni shod. Proteste. Ja, tukaj je neka pomembna razlika. Protestni shod ne ovira delovnih procesov, tudi zaradi tega je narejen na popovdne, seveda bo kakšen po dogovoru odsoten, pa vendar gre za bom rekel, izvajanje pritiska, ki je bistveno manj radikalno od stavke, ko se prekinejo tudi vsi delovni procesi. Mi želimo tu zgolj prepričati, kot sem že rekel, z fizično prisotnostjo naših teles pred vlado, da je stališče do njihovih ukrepov resno, da ga kategorično zavračamo in seveda to pomeni, da bo pogajanja za mizo, da bo pa zamenjena za zelo poenostavljeno demonstracijo neke, bom rekel, fizične navzočnosti pred vhodom vlade. Upam, da bo to zadostovalo in da ne bomo prišli do dodatnih oziroma stopnjevanih ukrepov, ki pa zagotovo so stavka v tem primeru. A lahko jaz nekaj dodam samo? Poglejte, v tem primeru, če se mi preoblikujemo v stavkovni odbor in to se bomo morali takoj, ne, po shodu, če ne bo nič, in potem v tem primeru se morajo nadaljevati pogajanja z stavkovnim odborom. In vsekakor ne bo mogel biti interventni zakon sprejet mimo pogajanj s stavkovnim odborom. Tako da vlada s tem, v tem trenutku in s takim manevrom ne bi veliko pridobila. Sem sinoči je bila koalicija, ne, vse verjetno ste seznanjeni z izjavami predsednikov koalicijskih strank, ne, mislim, koliko je bilo razumeti, v bistvu naj bi v bistvu vse z večino pristali na vaše zahteve. Ja, če smo tako razumeli, tudi vsi drugi, potem je to dobro. Oziroma... Torej, včerajšnje izjave so pravzaprav več prikrivale kot razkrivale. Nedvomno je bil prisoten element pripravljenosti, da pride dogovor. Ali ima ta za seboj tudi neke vsebinske odločitve, ali je pa šlo zgolj za oblikovanje javnega vtisa, da je vlada pripravljena na dogovor, pri tem pa bi na pogajanjih se izkazalo, da bi več ali manj ustrajala v bližini tega, kar je ponudila prejšnji teden, bomo šele videli. Zdaj, če je vlada pripravljena z nami skleniti dogovor, potem bo morala pač, verjamem, skrbno preučiti naš zadnji predlog. Kdaj je treba po vašem skleniti ta dogovor? Kdaj je bil ta skrajni rok, da se izognemo pač sprostiti vse? Moje mnenje je tukaj zelo osebno, da bi moralo do dogovora priti danes. Kajti smo zelo blizu rokom,
ki jih potrebujemo za to, da bi tudi uzakonili ta dogovor v okviru časa, ki nam je na voljo letos, kajti delovati bi nov dogovor moral začeti pred 31.12. Kar pomeni, da po nekaterih izračunih, ki jih je vlada predstavila pretekli teden, bi moral na nek način zakon biti že konec tega tedna v parlamentarni proceduri, kar pomeni, da je verjetno danes skrajni rok, ko bi morali dogovor zapreti ali pa se odločiti za tisto drugo, bistveno bolj konfliktno pot. Koliko finančno, koliko znašajo nadaljevanje teh ukrepov, kar vi predlagate, koliko finančno znaša prihranek z tega vira v primerjavi s tem, koliko vladna stran želi privarčevati? No, tudi tu so stvari povsem transparentne. Ob poenostavljenem prenosu sporazuma, ki zdaj velja, še podaljšanju za eno leto, država privarčuje skupaj z vsemi blagajnami 313 milijonov. A ne, toliko je številka, ki se zdaj vrti. Zdaj, tu je neko malo nihanje, ki je nepomembno finančno, kar se tiče napredovanj, če bi bile plačane v novembru, to vse skupaj je zgolj nekaj milijonov. Ne. Je pa to odstopa od vladne zahteve dodatne za 127 milijonov, ne, v tem primeru, ki je, kot veste, je minister Mramor želel še ob tem prenosu, podaljšanju varčevanj, ki so toliko vredna, kot kar sem povedal, še dodatnih 127 milijonov in tem milijonom mi nasprotujemo. Gre za to, da mi ne sprejemamo dodatnega zaostrenega varčevanja in da smo tukaj odločni to tudi realizirati. Hvala lepa. Pogajanja o socialnem sporazumu so stekla. Včeraj, v petek, mislim, da je bil eden od teh prvih krogov pogajanj. Vendar pa je seveda treba logično sklepati, da v primeru, ko bi se konflikt, torej ko ne bi bilo socialnega dialoga, ampak bi ga nadomestili z konfliktom v javnem sektorju zaostril, da bi to izrazito otežilo pogajanja za sklenitev socialnega sporazuma, saj bi praktično celoten sektor, v tem primeru javni sektor, bil v konfliktu in verjetno ne bi mogel sodelovati v teh pogajanjih za sklenitev dogovora. To pomeni, da bi konflikt v javnem sektorju tudi do neke mere ogrožal socialni sporazum. Jaz bi še nekaj vprašala. Vi pravite pri tem, da je bil vaš četrtkov predlog res zadnji? Oziroma, ali dopuščate možnost, da danes vendarle ne odkorakate, če ga je vlada zavrnila? Četrtkov predlog vzemi ali pusti je zadnji pogajalski predlog. Ja, vaš. Kaj pa ustrajate tako, da ste pripravljeni popuščati? Vlada bo danes prišla z nečem, kar ne poznamo. In potem, ko bomo to videli, bomo seveda lahko ugotovili dvoje. Da je njihov predlog v okviru tega, kar mi zahtevamo, ali da je daleč od tega in da pogajanja niso možna. Lahko pa še enkrat ponovite vprašanje. Isti odgovor boste dobili, to je res. Še kakšno vprašanje? Prej ste rekli, da če bo vlada zahtevala dodatno vsebinsko pomembna zniževanja. Kakšna so ta vsebinsko pomembna zniževanja? To je tista, ki bi posegla v plače javnih uslužbencev in ne bi pomenila zgolj prenosa plačnih razredov in drugih stroškov dela v prihodnje leto. Še kaj? Najlepša hvala.
Na tej točki je pametno nehati. Ja? Imamo nek... Ja, razumem, ja. Kaj hočete reči? Ja. Skratka, da vam ne pridemo postreč z eno kavo tudi dol, to bi bilo dovolj dostojno od sindikata, da bi to storili. Ja. Hvala lepa.